Gledate Gorenjska poročila na GIP TV. Šesta seja mestnega sveta mestne občine Kranj, ki je bila v sredo 21. junija. Najbolj pomembna točka za nadaljno razvoj mestne občine je prav gotovo so spremembe in dopolnitve občinskega prostorskega načrta OPN. Šlo je za prvo branje. Vemo, da zadnji OPN velja od leta 2014. Potem so se začele objave za četrto spremembo z javnim naznanilom od 2015 do 2017 in potem 2018 je zadeva zaštartala na mestni občini, tako da smo prejeli preko 600 pobud, od tega jih je bilo 433 vključenih v ta dokument sprememb in dopolnitev, od tega jih je 91 strani mestne občine teh pobud. Zdaj, bezane so na štiri glavna področja, skladnost s cilji prostorskega razvoja, varnostne in varovalne omejitve v prostoru, ustreznost z vidika urbanističnih meril in pa možnosti opremljanja zemljišč za gradnjo, ker ti večino je šlo za spremembo namembnosti. Zdaj vsebujejo tako namensko rabo prostora kot tekstualni del, to se pravi prostorske izvedbene pogoje. Zajeti tudi so noter popravki določb tekstualnega dela izvedbenega prostorskega načrta za več jasnosti in uporabo v praksi. Razdelili smo jih pa v več sklopov in sicer širitev stavbnih zemljišč v naseljih, potem širitev dejavnosti v krajini, krčitev stavbnih zemljišč, uskladitve z dejanskim stanjem, krčitev gozda, spremembe podrobne namenske rabe prostora, spremembe prostorskih izvedbenih pogojev, tehnični popravki, uskladitev občinske meje, uskladitev namenske rabe prostora z lokacijsko preveritvijo in pa uskladitve namenske rabe z občinskim podrobnim prostorskim načrtom, torej z OPPN. Zdaj, bistveno je to, da javnost smo s tem že seznanili, včeraj mestne svetnike v prvem branju, bo pa te spremembe in dopolnite bodo razgrnjene do 13. avgusta, torej zakonsko je določeno en mesec, mi smo glede na to, da je to počitniški obdobje zadevo razširili na 2 meseca. No, potem bodo, ko bodo prišle vse pripombe, dopolnitve, bomo iz te javne razgrnitve, bo izdelana predloga sprememb in dopolnitev tega OPN-ja in seveda okoljskega poročila. Potem bomo na osnovi teh sprememb in zahtevkov pridobili pač druga mnenja in v naslednjem koraku odločbe nosilcev urejanja prostora in spremljivosti vplivov na okolje. Tako da potem je izdelava usklajenega predloga prostorskega dokumenta in kot zadnja faza sprejem na mestnem svetu. Včeraj je bilo kar dovolj debate rečene, da dejansko je prva obravnava prezgodaj, ampak potem, kot smo videli, velika večina svetnikov je podprla to, da gremo čim hitreje. Bo pa pred drugo obravnavo se bomo z vsemi svetniškimi skupinami dobili, podrobno pregledali vsako postavko, tako da jaz računam, da bo drugo branje nekje ali koncu leta, bomo vedeli, koliko bomo zasedeni z izvedbo proračuna oziroma z proračunom za 24 in 25 ali pa v začetku leta 24. Potem smo obravnavali še dve prostorske zadeve oziroma lahko bi omenil samo eno najbolj pomembno in sicer spremembe in dopolnitve odloka OPPN Zlato polje. Gre za okolico šolskega centra. Bistvena se nam zdi tam prometna ureditev priključevanja območja na umestni upadici, to se pravi na Blajvajsevo in Koroško cesto. Potem tudi, kako bo potekal razvoj notranjega prometa, to se pravi, kako bomo dogrejevali notranji promet. In bistveno je pa, kako razbremeniti Kidričevo cesto, še posebej pri tem križišču osnovne šole Franceta Prešerna, ki pravzaprav zdaj predstavlja glavno vstopno točko na obravnavano območje. Vemo, da tam se bo predvsem na tem delu Blajvajsevi cesti se zdaj širijo dejavnosti. Eno je dom za upokojence, potem novo stanovansko manjše naselje, pa nova športna dvorana,
Seveda je tukaj vse potem pripravljeno za umestitev Gorenjske bolnišnice, ki je v nadaljevanju, to se pravi tam nasproti nekako gasilcev. No in na drugi strani Kidričeva cesta, vemo, da je bilo še v prejšnjih mandatih izdano dovoljenje za gradnjo trgovskega centra tam nasproti Lidla, bo Hofer in pa v nadaljevanju investitor pridobiva gradbeno dovoljenje, integralno gradbeno dovoljenje za gradnjo 224 stanovanj ob Koroški cesti. Tako da zdaj pa noter dejansko celotno območje vključujemo v nov OPPN. Predvsem gre za vključevanje različnih zdravstvenih in pa športne infrastrukture in pa tudi en del stanovanske, predvsem pa dobršen del namenjen tudi kampusu oziroma šolskim dejavnostim. No, potem gre za eno manjšo lokacijsko preveritev za parcelo v Bitnjah, kjer že stoji hiša, gre sam za manjše povečanje. Ključnega pomena potem je pa še so spremembe pri cenah javnih prevozov v linijskem potniškem prometu, ki bo začel veljati s 1. septembrom. V bistvu dnevna vozovnica ostaja nespremenjena, 1 evro in smo med najcenejšimi v občinami, med občinami, potem 10 evrov je mesečna. Te cene sta isti kot tudi v vseh preteklih 8-letnem obdobju, no dvignila se je samo cena letne vozovnice iz 95 na 100%, na 100 evrov, tako da uskladimo 1-10-100 smo sledili tem zaporedju. Potem imamo še ceno za čip kartico, je 5 evrov, prej bila 3, kar je pa pomembno je pa to, mi imamo pač določeno skupino otrok, ki ni bila deležna ali zastonskega prevoza, torej do 6. leta ali pa dijaških vozovnic, to se pravi od 15. leta naprej. Zato vsi tisti, ki še nimajo statusa dijaka, to se pravi od 6. do 15. leta, imajo možnost nakupa letne vozovnice s 50% popustom, torej 50 evrov. Kot sem pa že povedal, to se pravi nova brezplačna dnevna vozovnica za otroke do 6. leta starosti. Potem imamo pa še nekaj premoženskih zadev in sicer nov NRP smo odprli upscale. Vemo, da smo bili izbrani strani Evropske komisije v misijo 100 podnebno neutralnih in pametnih mest do leta 2030. No in tukaj smo se prijavili na razpis skupaj z mestno občino Ljubljane in Velenjem. Mi smo bili vodilni partner in uspeli smo med občinami, ki smo dobili največji kos pogače. Gre za dober 1,5 milijona, ki ga bomo razdelili med vse te tri občine in pa inštituta Jožefa Štefana in pa podjetja Enviro Dual. Gre pa to denar namenjen pilotnemu projektu za pospešitev trajnostne mobilnosti, predvsem povečanje uporabe javnega potniškega prometa, spodbujanju hoje in kolesarjenja, skratka vse za manj prometa. Zdaj kot vodilni bomo dobili nepovratnih 560 tisoč evrov, celotna vrednost, kot sem pa omenil, je pa 1,5 milijona. Potem so pa še manjše zadeve in sicer ob hiši na Tavčarjevi 11, kjer je občina lastnik, gremo z dopolnitvijo načrta pridobivanja nepremičnega premoženja v nakup manjšega dela parcele 17 kvadratov, ki nam je potreben za to, da to hišo obnovimo. Potem imamo pa še to, da dopolnitev načrta razpolaganja z nepremičnim premoženjem za leto 2023 in sicer ideja je, da prodamo 1,3 hektara zemljišč, ki so v lasti mestne občine Kranj na dražbi. Ocenjena vrednost je približno 1,45 milijona, torej 1,450 milijona evrov. To gre za parcele znotraj poslovne cone Hrastje. Zdaj, kar se tiče še ostalega, seveda v drugem koraku so pa mestne svetnice in pa svetniki sprejeli, to se pravi, dali potrditev soglasja, zeleno luč za
k osnutku prodajne pogodbe za zemljišča PC Hrastje, torej če se bo kdo prijavil za to dražbo, da lahko z njim sklenemo ustrezno pogodbo. Z dnevnega reda sem omaknil točko odlok o spremembah odloka o enkratnem denarnem prispevku za novorojence, kajti v umestnem času se je pojavila ideja, da iz 200 evrov povečamo na 300 evrov, ker gre seveda za finančne posledice, ki jih moramo uskladiti z novim proračunom 24-25. Sem za to točko omaknil, tako da jo bomo pripravili v bistvu skupaj z novim predlogom proračuna za leto 24 in 25.